Jan Lovro in Ajko že nekaj mesecev pripravljajo posebno potovanje, kjer ni pomembna vrsta prevoza, ampak postaja, na kateri se ustavite. Odvisno je od tega, kar te zanima. Imamo in grozljivko, in dokumentarni film, imamo ljubezensko zgodbo, komedijo. Pod mentorstvom so za svoje vrstnike filme izbrali sami. Z edinice je bilo glede filmov kar težko, ko smo malo glasovali, pa smo se potem, kako je kdo glasoval, malo razdelili v skupine in potem lobirali. Pretehtalo pri izboru se mi zdi, da je bila dobra igra, da je bila dobra zgodba, da je mlade prikazala na nek zanimiv način. Ajko si želi postati igralka ali režiserka. Jaz že nekaj časa filma ne gledam, pač samo tako, pač, kar se dogaja na platnu, ampak tudi to, kar se dogaja vzadej, tako, kako so postavili svetlobo, kako so kadri posneti. Podobno razmišlja tudi Lovro, ki bi bil tudi filmski kritik ali pa bi sodeloval na filmskih festivalih. Filme gledam mogoče bolj v širšem kontekstu. Naprimer zgodba, o kateri govori, katerega leta je bil posnet, recimo, kakšno je bilo takrat okolje za snemanje, v kateri državi je bil posnet. Jane razmišlja o filmski karieri, je pa zelo pozoren gledalec. Meni je to, da gledaš tudi ozadje. Recimo, če je samo obraz pred kamero, da gledaš tudi ozadje, kaj je za njim. Se mogoče tam kaj skriva. Filmoljubci priporočajo ogled filma Mustang, Prince in Beautiful Girl. Na krilih kakovostnih filmov lahko z njimi potujete vse do nedelje, ko pripravljajo tudi posebno zabavo.